Slovenski odbojkari so na zadnji tekmi skupinskega dela suvereno 3-0 premagali Nemčijo in napovedali izjemno nadaljevanje svetovnega prvenstva. V nabito polni dvorani Stožice so prevladovali vseh elementih igre in med 16 najboljših ekip na svetu napredovali z drugim mestom v skupini. Od zdaj naprej je za nas vsaka tekma finale, pravijo v našem taboru. Zanesljivi zmagi v prvem nizu, ki ga je slovenska reprezentanca dobila za 9 točk. Slovenija 1, Nemčija 0. Je sledil drugi niz, v katerem so Nemci večkrat uspeli izenačiti, a našim energije in samozavesti ni zmanjkalo. Tudi v drugem nizu, ko je bilo izenačeno, ne moramo reči, da smo bili tu. Oni so držali z nami, ampak s tako publiko, s takim navijanjem, težko, da se nam približajo. 12.000 glava množica na tribunah je naši izbrani vrsti, za katero je tokrat večino tekme igral Dejan Vinčić, pomagala do zmage s 25-22. V tretjem nizu dvoma o zmagovalcu ni bilo. 25-17. Gladka zmaga nad Nemčijo, ki tudi oni niso slaba ekipa, bi rekli. Ampak mislim, da smo res mi podelali od prve do zadnje točke na zelo visoki ravni in res nismo dali dihati. Videti je bilo, da se prav zabavate in da Nemci na to ne najdejo odgovora. Servirali smo zelo dobro taktično, niti ni bilo potrebno zelo močno in to je pač bilo potem lažje tudi z blokom obrambo in proti napadi. In normalno 3-0 doma. Stopnjevanje forme po Kamerunu in Franciji in popolna predstava za zaključek skupinskega dela veselita selektorja Georgeja Krecuja. I'm happy with the way they step inside, the way they are fighting. For sure. I would like to have a little bit more, but it's coming from game to game. Po 3 dneh počitka se začnejo tekme na izločanje. Jaz sem že od začetka prvenstva podaril, da vsaka tekma za nas mora biti finale in zdaj bojo pa res finala. Malo manjša, ampak probamo prijeti do velikega. Najprej pa osmina finala v soboto ob 17.